bistveno večji. Skratka pa na prvi pogled in seveda po vseh narejenih analizah mi ostro nasprotujemo uvedbi davčnih blagajn. Najbolj se nas je zmotilo to, da pravzaprav ta ukrep se praktično ne dotakne tistih, ki predstavljajo sivo ekonomijo, to se pravi šušmarjev. Ne? Dejansko pa dodatno bremeni tiste, ki že danes imajo davčne blagajne ali bolj točno virtualne davčne blagajne. To se pravi teh 80 tisoč približno zavezancev, ki poslujejo z gotovino. In mi imamo tudi zelo ostre proteste podjetij, start-upov, potem tudi tisti, ki se ukvarjajo z domačo in umetnostno obrtjo. Poglejte primer Lectorjev, recimo, ko grejo na neko prireditev, imajo tam 3-4 štante, se pravi, bodo morali imeti toliko davčnih blagajn. Kar pa je tu potrebno še izpostaviti, pa je to, da Slovenija enostavno z internetom še ni pokrita. Mi imamo izračune, da bi morala država vložiti približno 300 milijonov evrov, da bi dejansko bila Slovenija internetno dobro pokrita. Imamo še velike sive lise, kar zadeva internet, zaradi tega, ker dejansko operaterji ne vidijo komercialnega interesa, da bi te lise tudi pokrili. Ampak v povezavi s tem mogoče, no, ki so omenili internet, nekateri starejši SPO-ci ali pa kakorkoli taki samostojni obrtniki, niso vešči, nimajo interneta. Dejansko bojo v dveh letih, roku dveh letih. Absolutno, absolutno. Glejte, to je velika ovira, ne samo administrativna, tudi pri sami prodaji, pri samem obratovanju teh malih podjetij, te davčne blagajne enostavno prenašajo praktično bistveno več negativnih učinkov kot pozitivnih. Še zavarovalnica Triglav in pa strategija upravljanja, v bistvu že bili prejšnji teden zelo kritični, ampak zdaj je definitivno jasno, da se vse skupaj ustalo v sredo in bo sestanek, kjer bo Karel Erjavec pravzaprav verjetno postalo nove ultimate. Kaj pravite na to zadnji zaplet? Tisti, ki vsaj malo pozna logiko delovanja zavarovalniških hiš, bo razumel, da je potrebno zavarovalnico Triglav, tako kot je pravzaprav že tudi napovedal minister dr. Mramor, prodati, oziroma mora zavarovalnica Triglav postati sistem nekega večjega evropskega oziroma svetovnega zavarovalniškega sistema. Prav to smo slišali, da se ne sme prodati oziroma še več kot to, niti slučajno ne pa recimo se združevati z hrvaškimi zavarovalnicami, da bi imela ponoven sedež v Zagrebu recimo. Lejte, evropski zavarovalniški prostor se prav tako koncentrira in morda danes smo lahko zadovoljni, da ima zavarovalnica Triglav dobre rezultate. Vprašanje je, kako bo to jutri. Hvala lepa.